Najprej dober večer vsem skupaj, tudi iz moje strani. Hvala sogovorniku, da me je pravilno navedel tukaj. Jaz bi rekel eno stvar, da začnem kar direkt. Danes smo imeli eno zelo lepo krizno situacijo in sicer smo zamenjali datume. Ne vem, če sem vam to povedal, ampak enostavno 15 do 7 klic, Aleš, a se vidimo danes? Ne? In jaz tako v trenutku, kako danes? Ne? A nismo za jutro zmenjeni? Ne, danes smo zmenjeni. In ok, naredimo nekaj. Ne? In takoj, jaz imam doma škrata, ne, ker Andrejka je v službi in ga pazim jaz, ne, danes popoldne, no sej, tako ponovadi se malo zmenjujeva ali pa smo skupaj čim več. In kar naenkrat je bilo tako, kaj zdaj narediti z Nalom, ne, kam ga dati, sabo, joj, kako se je tukaj igral, uno, tretje. Oni so tako, dajmo malo pomisliti, 2 minute smo si vzeli za premislek, sem rekel, nič, greva nalček, napravo se in to je to. In v tistem trenutku reče Andrejka, je glih domov prišla, nekaj se je glih poklapalo, da je prišla prej, ne, in reče, evo, vidiš, to je to, ne. Kar sem pa hotel povedati s tem je pa to, v prostovoljstvu, ne, več ali manj, ali pa tudi tako navadno, ne, več ali manj komuniciramo krizno. Naše akcije, naša dejanja je ena sama krizna situacija, ne. In kar bi vam rad povedal, ne, da v vseh kriznih situacijah se moramo samo eno pravilo zavedati, ne. In to, da jih odgovorno rešimo, ne. Moram se zahvaliti našim PR-ovkam, da so me to v tej veri zelo močno utrdile, ne. In kadar je bilo kakršenkoli problem, so rekle, Aleš, ti si šef projekta in ti boš zrihtal. In mislim, da je bilo zelo ostro, ne, ampak zrihtali smo in tudi danes smo zrihtali, ne. In tako, da kadar se boste srečevali, ne se ustrašiti, zrihtajte in nekako se pol tudi odzgoraj, ne, danes je bila pomoč Andrejka, je prišla nenapovedano prej domov, odzgoraj so neke take, bom rekel, pozitivne vibracije se dobi, da se stvari lepo iztečejo. In tudi skozi našo akcijo. Ogromno, ogromno enih stvari je bilo, s katerimi smo se srečali, vprašanje, izziv, ko smo rekli, wow, kako naj to naredimo? V naslednjem trenutku, tako je prišel odgovor, zaradi tega, ker smo se lotili resno stvari in nismo kar tako nekako rekli, ok, dobro, pustimo, saj nekako se bo rešilo. Ampak ne, resno smo se lotili tako, pomagaj si sam, Bog ti bo pomagal, v tem stilu gre pri prostovoljcih, ne, ker je Sašo prej o tem govoril, ne. Zdaj pa, če gremo kar direkt na samo akcijo. Zgodil se je največji prostovoljski okoljski projekt v Sloveniji, ne. In sicer zgodil se je zaradi 3 razlogov. In sicer zaradi 3 dejev, ne, in enega majhnega S-ja. Vse skupaj je pa zelo enostavno. Takole. Morate imeti dobro idejo, v katero ste malo zaljubljeni, ne, tako kot je rekla moja predhodna sogovornica. Morate imeti dobro izvedbo in logistiko, ne, in morate biti dobri prijatelji, ker bistveno danes, tako kot moje razmišljanje je potrdil en vrhunski nogometni trener, ki je rekel sledeče, ne, ne zmaga ekipa, ki ima boljšo tehniko. Tehniko imamo približno vsi isto lahko, ampak tista ekipa, kateri so boljši prijatelji, ne. In to je bistvo, ne. In pri prostovoljstvu, dragi moji, so sigurno najboljši prijatelji, ne. Sašo, je tako. Vedno. In ko greš domov, mater vola, ali pa je konec projekta, pa to so take energije čustvene, a ne, da se skoraj malo zjokaš, ne, in rečeš, mater, ej, koliko nam je bilo lepo. In mislim, da je ta moment tisti, ki te pol naprej potegne in ti da energijo, ko si čisto izmučen in konec in vsega in rečeš, wow, ej, splačalo se je, ne. Bomo ponovili, še se bomo družili. Res, ker v takih kriznih situacijah spoznaš človeka in ponavadi spoznaš njegovo najboljšo plat. Saj spoznaš tudi temno plat. Ampak zato smo mi, prostovoljci, ljudje, ne vem, kako naj rečem, tisti, ki delamo z drugimi ljudmi, no, zelo veliko, se zavedamo tega, da če hočemo karkoli spremeniti, ne, ne moremo reči zdaj človeku enemu, ne, ti ne moreš biti zraven. Ampak kako boš prostovoljca odklonil? Ne? Mi smo imeli 270 tisoč prostovoljcev in ne moreš prostovoljcu reči ne, ne, ampak moraš se naučiti z njemu dihati, z njemu delati, ne, tako kot je rekla sogovornica, se opravičujem za te, ker ne vem kako, Katarina, evo, vidiš. Tako kot je rekla Katarina, ne, z njemu moraš, njega moraš sprejeti, ne,
In se moraš ti malo spremeniti, zaradi tega, da to je to. In še eno stvar, malo sreče rabimo, ne, za vsak projekt, ne, se to je tisto, kar sem prej govoril, tudi zgore in to. Malo sreče pa zato, ker je zelo veliko stvari takih drobnih malenkostnih odvisno od tega. Ponavadi je pa ena zaloga sreče pridobljena s tem, če malo bolj trdo delaš. In pri prostovoljstvu mislim, da s tem imamo težav. Ne. Pri nas je bilo ta malo sreče, pri vsem to, da je bilo v soboto, takrat, ko smo imeli čistilno akcijo, res lepo vreme. Tako da ta je bila res, res kar velika sreča, no, za nas, ker bi bilo verjetno veliko manj udeležencev. Ja, zdaj pa tako, kako se je vse skupaj začelo? Jaz sem vodil, jaz imam drugače tako kot Sašo, ne, ene dve, tri strani teh prostovoljskih aktivnosti pa projektov, ko sem jih delal, pa tako naprej. In jaz sem se en dan spomnil, in je 6 let nazaj sem se spomnil, kva pa če bi, hodil sem ob Savi in sem rekel, mater, kako, lej, kašen je tlele, ne, jaz sem iz Šenčurja doma, mi imamo sorazmerno urejeno krajne se, ne, da bi kaj čez Ljubljano govoril, ampak res, ne, tam je kar lepo, no, in hodim tam v Savi dol, v Jarški proti in tam dol, ko se gre, in vidim ogromno enih smeti, ne, in sem rekel, Madonna, pa kva je tukaj iz Ljubljančani, a ne, sem rekel, to je čist noro, ne, to ne morem verjeti, da je tako lahko. In pol sem rekel, kaj ne naredimo, ne, da to popravimo. Ne. In sem rekel, nič, ne, vsak ne gre po eno vrečo smeti, ne. In problem bo rešen. No in res, ne, začnem jaz tako 6 let nazaj, ful sem bil entuzijastičen vsem tem prostovoljskim organizacijam, ker mi se vsi malo med sabo poznamo, no, se tudi vi z vami, se bomo verjetno, če boste delali te stvari. In rečem tako, dajmo mi to skupaj začeti delati. Ne. In res, tako, prvo let sem jih ene 6 dobil, pa pol tako do 6. leta, tako ene 20, ne, v 7. letu, ne, je pa prišel estonski video. Ne. In takrat sem jaz rekel, lej, kaj mi je manjkalo. Ne. In manjkala mi je ena dobra predstavitev ideje. A ne. Tako da iz tega se lahko marsikaj naučimo. Jaz sem se 6 let trudil, z vsem tem poznanstvi in z vsemi stvarmi, da bi pripravil ljudi, da gremo vsak po svojo rečo smeti. Ne. Akcija je bila, vse je bila kar dosti odmevna, bilo je 30 čistilnih akcij po Sloveniji in tako naprej, šole so se vključile, ampak ni bilo pa tega preboja. Verjamem, da ni noben od vas zanjo slišal. Ne. Ampak vsi ste pa slišali za očistimo Slovenijo v enem dnevu. Ne. In kar se je zgodilo tukaj, je bilo to, da ko smo videli ta estonski video, sem jaz rekel, evo, to je to, ne. To je to. Oni so popolno zdefinirali sporočilo, movement, a ne, naredili taka stvar, ki te potegne. In sem rekel, evo, dajmo narediti to tudi v Sloveniji. In to je bil tist ključen moment. Eden, ni važno, kdo da je dajo. Ne. Meni so jo dali Estonci, ali pa sem jim jaz prej, se vse en. Ampak, ko je prišla Estonska, sem jaz, nisem bil nič ljubosumen, pa sem rekel, a, Estonci, lej, lej, oni mojo dajo so ukradali. Jaz sem to že 6 let nazaj delal. Ampak ne, jaz sem rekel, wow, the best, fanti, to je noro. In pošljam naprej to po pozitivkah, po listi, tako 14.000 uporabnikov imamo, ne, in prišlo jih je na prvi sestank, tako 16, ne. In jaz sem bil ful vesel, res sem bil ful vesel in sem izdelal, wow, the best, ful dober. 16 takih, ki sem jaz, je prišlo in skupaj bomo začeli delati. Ne. In pol, vidiš to, ne. Drug sestank, ne, nas je bilo že 26, ne. Tretji sestank, pa 72, že skoraj nismo najdeli dvorane, ker bi nam kdo za ston dal. Ne. Res je bilo ful zanimiv. Še hujše je bilo pa to, ne, ko sva, Nara, ne, Nara je krivc v bistvu, da je ta video v Slovenijo prišel. To je en ful zanimiv gospod, se je upam, da bo prišel, kdaj sem se predstavil. On tako eko vsi, ful dela, pa v bistvu skozi boshod, no, tako nima načevlov sploh. Pa tako knjige piše, sej mogoče kakšni veste. No, on je v bistvu tako začel, on je v Estoniji bil na enemu temu eko, na eko vseh in je prinesel ta video v Slovenijo. Pa jaz nisem vedel za to, ne, kaj je prišel, se veste, video leti mail iz enega drugega konca, en njegov prijatelj mi ga je poslal. In ko sem jaz to rekel, je rekel, wow, Aleš, veš, jaz pa že delam v Estoniji, ne, z njihovo ekipo in to in ful dobro, da si ti prevzel odgovornost, da to narediva. Ne. In pa sva res skupaj naredila. No. In Nara je bil tudi eden izmed glavnih krivcev, ko sva se vprašala, ne, prišlo bo 70 ljudi. Kako, pa še prej, ne, prej, kako sploh 70 ljudmi karkoli narediti, ne, ker nočva, da mi zdaj predava, ne, pa ful pametna,
Rečeva, veste, akcija bo potekala tako, pa tako, pa ti boš to naredil, pa ti boš to naredil, pa ti boš to naredil. Ne? Ampak so mogli nekaj se zmisliti, ne? Kako bomo naredili. No, na srečo, ne? Bom rekel, najno se nam ni bilo treba niti kaj dozmišljivati, zaradi tega, ker so obstajajo tehnike, reče se jim Open Cafe, Dragon Dreaming in tako naprej, tisti, ki vas to zanima, si malo pogledajte. Gre pa čisto enostavno nekako za to, no? Razdelili smo ljudi po skupinah in smo rekli, imamo težavo, ne, oziroma izziv, želimo izvesti čistilno akcijo v Sloveniji, postavili smo približne cilje in smo rekli, kako bi vi to naredila. Ne. In nekako so se te skupine same formirale, par teh tehnik smo imeli, eno to, da smo zaokrožili po skupinah, drugo to, da smo rekli, aha, tukaj je organizacija, tukaj PR, pa so oni pol prišli pa jim brainstorming in tako naprej. Mislim, da smo v ta drugem sestanku, na tretjem smo to potrdili, dobili končno sliko, kako naj akcija poteka. Do drugega sestanka ni bilo nobenemu jasen, samo to, wow, the best, akcija, ful dobro, gremo. Ampak po ta drugem sestanku smo imeli pa delovne skupine, oziroma skupine smo imeli ključne točke, prioritete, pa še vodstvo se je v bistvu že kar samo skristaliziralo, zaradi tega, ker tisti, ki imate željo, karkoli delati, ne, verjente, da vam bomo vsi, ki delamo na prostovoljstvu, ful hvaležen. In tisti, ki imate neke te vodstvene sposobnosti pa ambicije, ni vam treba sploh veliko se dokazovati, samo od sebe bo prišlo, da boste prevzeli stvari. Ne. To je bilo to. Ja, tako, kot sem rekel, ne, naši cilji akcije so bili, da malo preskočimo, no, je to bilo, da združimo 200 tisoč ljudi v največji okoljski čistilni akciji. Zdaj pa 200 tisoč, ne? Zato, ker so jih imeli Estonci 50 tisoč. In ne, sej mali je joke, ne, sam res je to. Malo smo tekmovali, malo smo rekli, lej, Estonci jih imajo 50 tisoč, mi Slovenci imamo pa ful tradicijo v čistilnih akcijah, turistična zveza, uno tretje šolari in tako naprej to vsi čistijo, ne. Zihar jih je tam, zihar je 100 tisoč. Pa smo šli preverjati, res je bilo v šole, šole je tam 150 tisoč otrok. In druga stvar, ne, smo rekli, moramo biti tako boljši od Estoncev, tako da 100 tisoč je premalo, dajmo 200 tisoč. Tako da imamo tudi mi malo motivacije. Pa smo rekli tako, ne, da bomo naredili prvi digitalni registr divjih odlagališč v Sloveniji. Ne. Tega registra ni, ne, da smo se pa sploh lahko lotili čiščenja divjih odlagališč, smo mogli pa nekako to evidentirati. Ne. In pol smo rekli, v redu, zdaj 200 tisoč nas bo, Estoncev je bilo kukar 50 tisoč, pa so nabrali 10 tisoč ton odpadkov. Mi smo pa rekli, v redu, če je nas 200 tisoč, moramo pol nabrati vsaj 20 tisoč ton odpadkov, glede na to, da bojo otroci v šolah hodili okrog, ne, in tisti odpadki niso bili bohe tkaj, ne, poteži, ne, se drgati so ful pomembni. In potem smo rekli, aha, tukaj bi mogel biti, da smo še ena točka bi mogla biti, in sicer to, da smo rekli, da bomo malo spremenili zakonodajo in da bomo spodbujali to, da se določene spremembe v zakonodaji sprejmejo. Te senonitke nas zelo jezijo, ne, ker enostavno jih ne moreš odpeljati tako normalno, kot so jih gor na streho dejali, jih dol nasmeša, ne. Še marsikaj tacga je, no, ful enih stvari. In potem smo rekli to, zelo velik podarek bomo pa dali v zaveščanju in izobraževanju in to se pravi spremljevalnim aktivnostim, kjer si želimo doseči en zelo pomemben napredek. Ne. In sicer v Sloveniji recikliramo enih takih bogih 10-15%. Tako, res smo zelo, zelo svoh na tem področju, ne. Če pogledamo Dance, recimo Nemce pa severne dežele, kjer reciklirajo tudi do 90% določenih vrst odpadkov. Ne. In to imamo res ful izziv še dosežiti. Tako da to so bili nekako naši cilji. No, iz tega izhaja v bistvu vse težave, s katerimi smo se srečali. Ne. srečali smo se s tema. Ne. To sem itak že rekel, ne, se pravi, kako akcijo smo rekli, Estonci so imeli sam čiščenje divjih odlagališč, mi smo pa rekli, v redu, mi imamo pa tradicijo sprehajalne poti, divjih odlagališč pa še nobeden ni lotil, a ne. Tako da smo rekli, se pravi, bomo imeli naenkrat ne eno akcijo, ampak dve akcije, a ne, nagovarjali bomo dve ciljne publike. Se pravi, eni mlajši, se pravi, šolarji,
upokojenci in tisti, ki bojo, turistična društva, ki grejo čistiti okolico, in ostali, rečemo mladci in pa tisti bolj ambiciozni, ki se bomo lotili pa divjih odlagališč. Tako se pravi, imeli smo dve akcije, čeprav tega na zven se verjetno ni videl, in čisto različno ciljno publiko, čisto različne probleme. A ne. Naša največja ovira takoj na začetku oziroma izziv je bil to, kako v Sloveniji narediti digitalni register divjih odlagališč. Estonci so rekli takole, vi vzemite mobitel, pa pejte v Strelce, oziroma pač skoraj v tem stilu, a ne, pa pejte čez celo Slovenijo, a ne, pa popište tiste točke, a ne, tam, ko boš najdel divje odlagališče, pritisneš par knofov, a ne, par podatkov pošleš prek SMS-a, pa se to na karti pojavi, a ne. Mi smo imeli pa nesrečo, a ne, enega Janeza, a ne, Matoza, ki je rekel, je geolog po poklicu, a ne, po profesiji, in je rekel, veš kaj, ne, mi se moramo tega drugače lotiti, ne, ker oni so to 4 mesece delali, ne, to je čist preveč, a ne. In je rekel tako, mi bomo naredili ta prvi pregled ortofoto video ortofoto posnetkov, a ne, terena, to boste videli zdaj, to je bila ena ful velika inovacija, ne, in označili bomo mesta, kjer bi bile eventuelno lahko divje odlagališča, a ne. In pol smo res, vse študente smo nakurili na to, da sodelujejo zraven in tako naprej, in v prostovoljce in vse, in so pol iskali te točkice, a ne. In takih točkic smo pol proti koncu, ne, ko smo pol to smo šli, ta prvi smo jih na zemljevidu pofočkali, pa smo pa še na teren šli, a ne, z GPS-om pa z vsem tistim, ki so Estonci rekli, tako smo zmanjšali v bistvu delo iz 4 mesecev na 1 mesec, a ne, takih točk smo najdeli 10.400, a ne, tako da to je bil kar en zelo velik zalogaj, ne. Pol pa tista stvar, ki je pa iz tega zemljevida prišla, a ne, pa iz te številke 200.000, a ne, je bilo pa ena zelo zanimiva zadeva, ki smo se jo šele čist na konc zavedali, in sicer to, a ne, mater, zdaj imamo pa toliko ljudi, toliko odlagališč, toliko vsega, kako bomo mi to sploh zmogli narediti, a ne. Od nas ni noben logistik. V Sloveniji se s takim projektom sploh še ni noben nikoli ukvarjal. Kje je to 200.000 ljudi hendlo, a ne. Mi to so, v bistvu tako res, kaj je rekla Katarina, v bistvu dosti mladi ljudje so bili to, ne, konc faksa pa to naprej. Res smo imeli kar ene take resne vprašanje, ali bomo mi to zmogli, pa ne samo to, ne. V Estoniji se jim je prijavili 10.000 ljudi, pri nas se jih je pa prijavili 100.000. Oni so imeli pol na koncu 50.000 udeležencev, mi pa pri 100.000 nismo vedeli, ali jih bo prišlo 100.000, ali jih bo prišlo pa 500.000, ne. In so resne težave s tem, kako zdaj vzvesti vso to logistiko, vrečke, rukavice, vse razporediti po teh zbirnih mestih, a ne, vse to narediti. Tako da tem modelu smo približno mesec pa pol posvetili, rešili smo ga pa tako, no, da smo zelo dobro vklopili noter profesionalne službe. To so komunalne službe, občine, direkcijo za ceste, te podjetja, ki se ukvarjajo s odvozom odpadkov, Dinos, pa Zeos, pa te Slopak, no, te, ki vam v hladilnik odpeljajo, ki ga zamenjate in tako naprej. In oni so nam ful pomagali, vključili so vso svojo mehanizacijo, svoje ljudi, da so na teh zbirnih mestih usmerjali prostovoljce, ki so prišli. En manjši problem smo imeli, ne, sicer nek nasred akcije, ko sem jaz naročal vrečke, jaz sem, se vidim, čas se mi iztekel, bom zaključil. Ko sem jaz naročal vrečke, se je zgodila ena stvar. Jaz sem vsem občinam rekel, lejte, prišlo bo 10% ljudi. Oni so rekli, ha, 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 mi organiziramo akcije že 20 let. In pride sam, ne vem, par 10 ljudi, ma kašnih 10%, to je pri 5000 prebivalcev, ki jih ima občina, bi mogli priti 500 ljudi. In so rekli, ha, ha. In pa smo imeli resen težav, ko niso hoteli dosti vreč kupiti. Tako da smo pa rekli prostovoljcem, evo, pridite, vsak ne prinese svojo vrečko, rukavice, a ne, tako da bomo lahko skupaj očistili. In smo, zdaj pa sam še, da zaključim, no, takole, to je to. In na koncu, kaj se je izkazalo, ne? Na koncu se je izkazalo, da je v veliki večini občin, to je tisto, ko vidite, malo bolj svetlo zeleno obarvan, je bilo več kot 10% ljudi. Tam, ki je temno zeleno obarvan, je bilo pa več kot 30. Tako da res, akcija je v teh pogledih odlično uspela, ne?
In presenetile je tudi nas same. Na mesto 200 tisoč je bilo 270 tisoč. Ukvarjali smo se na zadnji dan akcije s takim problemom, kot je bilo to, da ni bilo vodje zbirnega mesta. Ker ga ni bilo in tam je prišlo pa, ne vem, dvakrat po 100 ljudi. In oni pa kva pa je zdaj v reč, rukavic, nič ni bilo. In tole je tukaj pa še zadnja slika, na kateri vidite recimo, da je velika večina slovenskih občin presegla število pobranih odpadkov glede na naša predvidevanja. Tako da res, moram reči to, ko sem že enkrat rekel, ne, Slovenci smo definitivno cari, ne, in mislim, da težko bo kdo to presegel, ne. Tako da najlepša hvala, no, moram zaključati, jaz bi mu še kaj zapovedati. Vse boste le zdaj lahko vprašanja, ne.